Društvo Tango Novo mesto smo ustanovili skupina zauzetih plesalcev in ljubiteljev argentinskega tanga z namenom, da bi v Novem mestu razširili to kulturo prelepega in čutnega plesa. V ta namen smo v kulturnem centru Janeza Trdine najeli tudi malo dvorano, v kateri prirejamo tečaje, praktike in ostale dejavnosti. Za vse, ki bi se pa radi naučili, smo pa v mesecu novembru organizirali tango pokušine. Potekale so vsak ponedeljek in kar nekaj radovednežev se je odzvalo in zelo smo bili veseli novih prišlekov. Prav tako bomo 7. decembra, to je sobota, tudi v kulturnem centru organizirali delavnico intenzivno, to je 5 ur intenzivnega učenja za začetnike. Za vse, ki bi poskušali prvič začeti, je to idealna priložnost, kajti v enem dnevu bi se naučili zelo veliko, tako veliko, da bi lahko morda potem celo šli na nek manj zahteven nadaljevalni tečaj. Sicer pa se dobivamo vsak ponedeljek ob 7. do 9. zvečer z našim učiteljem, trenutno je to Ned Šabi iz Zagreba. To je vrhunski plesalec in učitelj, ki se je kalil v Buenos Airesu, v Argentini, kjer se je naučil vsega, kar ve o tangu in tudi sam učil Argentince. Sicer pa živi v Zagrebu in nas obiskuje vsak ponedeljek. I nastavimo divanje, dobro. Znači, lijevo, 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 lijevo.